Miloš, povej, kako je bilo na Šentvidu? Ja, bilo je super. Leto 68 smo bili v Mexico City v Olimpijski igrah šesti, v Minhu, leta 72 pa 11. Moja dva največja uspeha sta bila svetovno prvenstvo v Ljubljani leta 70, kjer si bil četrti, in pa evropsko prvenstvo v Madridu leta 71, kjer si bil v finalu na konju šesti. To sem jaz. Na konju, ja. Konj je bil tvoja disciplina, ne? Ja. Kaj bo še kaj tazga, da je bilo luštenga? Si kaj v špiču na gimnaziji? Ne, to pa ne, to pa nisem. Kaj pa blok je tazga še, no? Da se spomnim. Ja, to pa vse gledam, kar je od športa. In tudi šolo spremljam vse, to preko tebe, ne pa preko zone, pa preko... Jer kaj, kaj pride enkrat na letih, povabim, da pridejo sem na eno kavo. Jaz se pa med duhom, uporabljal karvas, pa koš, pa debelo blazino varovalno, da so dijaki med poukom skakali in zabijali na koš. To se kasneje pa prenovalo še tiške fanatike. To je pa kaj težko, ja. Zdaj z obratom vidiš vojni, veletoč, zink, obrnjen in veletoči. Obrnjen pod prijemom. Predložni premah, sklopka s prijemom, obrat nad, obrat pod, v podprejem, točno raznožno stojo, pa šrauba iz plovka. 79, ja, kjer smo naredili status športnika, to se pravi edina šola, bili so prva šola, ki je imela status športnika in sicer smo naredili tri kategorije, prvo, drugo pa tretjo. To je pa čista resnica, evo, pozabil sem napisati tist, kar sem najboljši naredil na šoli. Res. Dobar. A mi verjameš? Ja, lej, verjamem. Ja. Ampak škoda, da nisi napisal. To je bilo to? To sem jaz, objezava, ja. To si ti na rogu, na krogih. Krog je objezava, ja. Razno stojo, viš pa, zvin pa, vele točo stojo, pa naprej, zvin naprej, razno ka spredi, to sem malo previsok držal. To je bilo že težko na konc svoje. Zmik nazaj v svojo. Da, na promet v svojo, ja. Toč, preval v svojo. Patriar, razložen vrmah. V prednost. V to petko levo, spora spred, svata z obratem. Največji dosežek je bil četvrto mesto na svetu v finalu na svetovnem prvenstvu v Ljubljani. Leta 70. In za 500 tink se zubil bronasto kolajno, ne? Me je Rus premagal. Pa konc. Salta naprej v premet.